Hej, kaj ti misliš, da smo hajde lušne, ne? Da misliš, da še kakšmo drugo fanto uči parla? Po moje, da je vsem všeč. A je? Po moje, da je vsem. Ja, sem jaz tudi pojedivoljena ženska, pa tako... A ti všeč? Za pokolje. Pule všeč. Luška, ne? Veš ti nam? Res je, res je. Je pa še nam energijo ima dobro, pa to se vjama, ta vse. Vse top, res. Ful je sonček, res. Ja, se vidim, pa vidim na smehe, res. Luška nas je dobo ful. Res. Sem res lepa, ve, zdaj bi bilo. Ne, je tudi tako, krasna je. Pač bilo bi res brez veze, da bi jaz nekaj zdaj probal, nekaj druge pa to, veš. Upazil sem, da je ful gleda Domen. Pa vam tudi zadovoljna s tabo, kaj stizno? Kaj misliš? Po moje, da je. Ja. Mislim, da je tako. Moško malo res, da zgleda, na malo bi se. Že, ja, ne preveč. Zgleda huda, nič ne rečem, sam videz ni vse videm, ne, pač, ne vem, jaz sem na mojo Nino res ponosen, kar res izžareva tisto svojo karizma, kar kol ima v sebi, Nina je res nekaj posebenega. Ej, kdo pa prvama nos klače? Ti, Alon? Ha, bolj ti, a ne? Ko je videz. Vsi smo isti, ampak kaj ti pa rekel za ženske? Kaj se pa ženska enkrat odloči, pa reče, da gre. Noben je ne bo ostal, noben je ne bo ostal. Nikoli več ne prosat, nič, kaj to ne bo več nazaj prišla. Nikoli. So pa fuso, tu, če bo, ne bo več isto. Ne bo več isto. Ne bo več isto. Anže, nisem jaz del zaščitnički, ampak je bil ponosen na to, kar ima on. Ampak zdaj upam, da ona gleda samo vizualnosti, glede tega, zdi se mi, da ona dva enih močnih pogovorov, pa to odkrivanja, kdo sta sploh še niste dala čest.